Če ste ljubitelj športa in rekreacije, obiščite trgovino lopari.si v Trbovljah. To je trgovina za vse športne okuse. Ponedeljek je dan za reporter. Ponedeljek je dan za reporter. 7. avgusta 1940 se je družini Hočevarjevih iz Hrastnika rodil prvi in edini otrok Leopold. Mati Marija, rojena Kvas, je v Hrastnik prišla izpod Pohorja. Zaposlena je bila v steklarni. Oče Leopold Hočevar je bil zaposlen pri rudniku kot mizar. Njegova družina je izvirala iz Dolenjske. Sin Leopold še ni dopolnil 3. leta, ko je mati zbolela za jetiko in leta 1943 umrla. Naslednjo leto, poleti 1944, je oče odšel v partizane. Kmalu zatem so ga kot izvidnika ujeli in odpeljali v Mauthausen, kjer je 4.4.1945 umrl. Hoči je svojo najzgodnejšo mladost, kot so ga klicali prijatelji pa domači, tudi Polde, preživel pri teti Pepci Hočevar, očetovi sestri. V Hrastniku. Tu je dokončal osnovno šolo. Težke socialne razmere po vojni in hude življenjske preizkušnje zaradi zgodnje izgube staršev so v mladi duši pustile neizbrisan pečat. To doživljanje je čustveno in strajno izražal z risanjem. Hoči je umrl 27. oktobra 1986. Pol leta po njegovi smrti je za neozdrljivo boleznijo zbolela tudi hčerka Marjeta. Umrla je februarja 1988. Milan, lahko rečem, po dolgem času sva spet v galeriji Medija, seveda ti si večkrat tu v teh prostorih, ampak to leto, korona leto, je bilo tudi za galerije čudno leto. Ja, tako je, to je res. In če v bistvu še dodam, lahko sva tudi malo drugače oblečena danes, ne? Dodatno oblečena, ne? Ja, res je, tole je, oziroma zdaj bo že skoraj res eno leto, ne? Nas je kar postalo pod en velik, breko, preizkušnjo, ne? Jaz moram reči, da naša galerija, prostori naše galerije, oziroma stene galerije, niso bili v tem času nikoli prazni. Vedno so bile tu slike, ampak seveda nažalost ni bilo ljudi. Pred tem oziroma med tem se je seveda situacija menjavala, možno je bil individualni ogled, tako kot tudi sedaj. Drugače pa seveda otvoritve in tisti dogodki, ki so seveda in za slikarja in za občinstvo najbolj atraktivni, seveda pa zaenkrat ne. Iskreno upam, da čim prej, mi imamo plane dejansko narejene, samo čakamo na seveda ugodne rezultate teh vseh gibanj epidemioloških in tako naprej in bomo začeli seveda z normalnim delom. Na vsak način pa kdorkoli potrka, če je seveda to dovoljeno z višjih instanc, bo videl marsikaj. No, je pa ta stavba znamenita, stara, lepo prenovljena, ti je lepo delati, biti strokovna vodja v tako lepi stavbi, v tako lepi galeriji. Jaz moram reči nekaj, ne, da dejansko mi smo prej eno galerijo, pred to galerijo, nad novo pošto, ne, kjer so bili prostori za mene idealni in tudi dejansko so bili, ne, in sem ga malo težko šel, ne. Ampak po tretjih letih sem se dobesedno jaz sam usilil intimno in tudi drugače v te prostore. Dejansko so prostori, ki imajo ta pridih, seveda neke klasične zgradbe, tudi najstarejše v Zagorju, z letnico, ko imamo na portalu 1878, ne. In dejansko tudi prostori so res lepi in če so prostori lepi, če je energija in če so se še slike notri, mislim, da je to dejansko res lokacija, ker seva neka pozitivna energija. No, poleg tega, da si strokovni vodja galerije, nekako skrbiš tudi za Rudarski muzej v Kisovcu, nova zadolžitev? Ja, to pa je res nek, no že prej smo tudi recimo, namreč prišlo je do tega, da je kolega, ki je bil zadolžen
dal, mislim, učel iz tega muzeja. Ne. Z nekaj časa bomo po domačem videli flikala, ne. Zdaj ni problema, ki je vse bilo zaprt. Ne. Ampak bomo kombinirali, dejansko se to da. Ne. Zdaj fizično na dveh lokacijah seveda bom težko prisoten. Ne. To seveda ne bo šlo, ampak bo se pa dal, recimo, smo že dali obvestila tudi na razne medije, to se pravi na našo zon stran do, ne vem, teh pač naših strank, da moja telefonsko številko in pa pač podatek, da glede na klic sem na razpolago in odprem seveda in tudi v kakšnih knapušnike povem. No, seveda ti je knapušna nekako v krvi, tako kot je vsem zasavcem nekako v krvi. V krvi knapušna je bila pa tudi osebi, o kateri bova v nadaljevanju nekaj več povedala, o akademskem slikarju Leopoldu Hočevarju Hočiju, ki je odraščal v Hrastniku, živel potem v Trbolah, prezgodaj zapustil ta svet. No, zdaj pa si lahko v tej galeriji še, mislim, kakšen mesec ogledamo njegove stvaritve, del njegovih stvaritev. Ja, tako je. Jaz moram reči, da sem zelo vesel. Ne. Že nekaj časa smo imeli, že pred korono zdavno, ne, smo se pogovarjali, ker Hoči po mojih podatkih še v Zagorju ni bil samostojno predstavljen. No in seveda res vesel sem, da je do tega projekta prišlo. Ne. Ni to zdaj zaradi korona, kakorkoli že. Dejansko nekako smo izrabili neko pač situacijo, da smo lahko dobili te slike, 20 slik, 20 platen, imamo tu v naši galeriji na vpogled. Gre za, no, mogoče malo kasneje v samem avtoru, par besed, ne. Namreč gre za 20 del, ko se neko olje na platno večinoma, je pa to ene vrste mini izsek njegovega, ali pa pregled, recimo, njegovega slikarstva. Od najzgodnejših del iz 60-ih let pa do skoraj zadnjih del, konec, oziroma sredini 80-ih let, leta 86 je zadnja slika podnaslovljena tamle. Tako da je nekak mini pregled njegovega slikarstva, nažalost seveda prekratkega. Ne. No, tudi ti si slikar, tudi ti si se in se sučaš v slikarskih krogih. Ne vem, si sam osebno poznal Hočija. Si kaj slišal o njem, ko si stopal na slikarsko pot? No, jaz moram reči, da kjerkoli se tako drugače ukvarja v Zasavju, ne, z slikarijo ali pa malarijo, rečemo mi slikari, ne. V bistvu mu je ta ime seveda znano, ker v Zasavju smo imeli tako malo preko nekih znanih ali pa recimo izstopajočih slikarjev, ne. Bila je skupinica, brez katerih dejansko te zasavske likovne scene ne bi bilo, ne. Seveda Hoči bil eden izmed teh zagotovo, bom rekel, jih najpomembnejši, da je v nekaterem delu krivice, ampak tukaj so bile skupina Janez Knez, Leopold Hočevar Hoči, Tone Leskovšek, Franc Kopitar, potem so bili še posvojeni zasavci, recimo Rijavec, potem Milan Rijavec, govorim seveda, potem mogoče Jože Meglič, to so bili slikari, ki so bili majhna skupinica, ampak prvič veliki kolegi, drugič pa stanovski kolegi. Ti osebno ga nisi poznal? Jaz osebno, vse ostale sem poznal, ne vem, kako je usoda res nas vozila, da se s Hočem osebno nisem poznal, ampak smo reči, da ga čutim pravzaprav, ne, tako predvsem v slikah, preko slik in pa tudi po takem sočnem pripovedovanju kolegov, da ga vam dejansko preučim, kako da sem ga poznal, osebno pa ne. Kako ga pa vidiš kot umetnika? No, nekaj je zdaj, to ni sicer moja pogruntavšna, ne, dejansko velja Hoči po pripovedovanju in sreč, če pogledamo tudi njegova dela, za najbolj zasavskega slikarja. Ne? Z večjih razlogov. Prvič, kompozicija praktično vsebuje vedno našo krajino. Ni njegova, izključno njegova zasluga, da se to imenuje industrijska krajina. Ta skupina je oblikovala določen, tudi v slovenski likovni umetnosti je to določen veliko fenomen. To je značilno za Zasavje, industrijska krajina in tudi nekaj časa so skupaj razstavljali te kolegi. Bilo je tudi celo v Beogradu so razstavljali recimo, ne, kot skupina z podobno to tematiko. Ne. Zdaj, kar se Hoče tiče, Hoči, recimo on je imel tisto
osnovno izobrazbo, akademsko izobrazbo pri dveh zelo dobrih profesorjih. Ne? To je bil Gabriel Stupica in pa Maksim Sedej. Ne? Stupica do diplomsk, potem specialka pa Maksim Sedej. In ona dva sta naredila to konstrukcijo, na kateri potem gradil svoje slikarstvo Hoči. Zdaj, vsak slikar, ki konča neko šolo, ne? Čim prej želi nekako osvojiti svoj stil, da ni preveč intimno in drugače vezan na svojega profesora. Ne? No in seveda ta fundament, oba profesorja, takrat je pa sploh recimo politika šole oziroma akademije, tudi v svetu recimo je to, oziroma v Evropi je to prevladovalo, temeljile na tem kubističnem principu slikanja. Ne? To se pravi destrukcija in ponovna konstrukcija nekega motiva, ne? In to seveda tudi vse te Hočejeve slike dejansko predstavljajo. Čeprav tole je še bistveno več od klasičnega kubizma, kot ga je gojil recimo ne, Gris ali pa še bolj znan Picasso recimo, ne? Ampak osnova se vidi. Zdaj, kar je pa tist nadstandard pri Hočeju je pa ta, da dejansko on je zapisal svoje poreklo v slikah. To se pravi, to je njegov rokopis. Še bolj, kar je v bistvu mogoče manj znano, je njegov rokopis v njegovih risbah. Risbe so še bolj izrazito racionalne, pretehtane, opuljene vsega balasta, nobenih arabesk, preko nekih dekorativnih zadev, samo gola risba, ki je necepljena, risba nesenčena, nemodulirana, ampak čista, ampak pove vse. Pove vse. In ravno v slikah je pa že delikatno mogoče, ker se nekatere te zadeve lahko močkaj zakamuflirajo, ampak če pogledamo vse te slike, ki so tu za nam, dejansko, zdaj v kompoziciji je to viden, to se pravi ta poreklo njegovo zasavsko, ker on dejansko preprosto ni mogel drugače slikati, kukrat, koliko je sliko. Ne? To je bila njegova zakodirana stvar, ki je bila pač v njem in tako se je to zdaj. In seveda v koloritu. Barve so izredno racionalne, tako kot sama risba in kompozicija. Variira med zelenimi, še nekaj je treba, zdaj sem ravno, ko sem omenil zeleno barvo, ko sem gledal to sliko. Ne? Zelena, pa ta črna barva je tako in tako klapovska barva. Ne? Definitivno že tle se tako lahko pač najdemo vsi skupaj. Ne? Gre pa za to, da njegovo slikarstvo je osnova, je motivika je krajina. To lahko rečemo. Čeprav je sliku, predvsem se še smo dobijo tudi predvsej figuralike, tudi tihožitja nekaj, pa tudi v kasnejšem zadnjem obdobju, ampak tipičen za njega je krajina. Ampak glede na to, da je krajina, rekel naša, zasavska krajina, dobila en atribut, to se pravi zelo veliko nekih štiroglatih stavb, predvsem pa industrijskih objektov z šohti, z vsem temi infrastrukturo rudarsko vred, ne, je to kot nek klin, kot nek tujek, ki se je v to organsko naravo vselil. Ne, in to pripoveduje njegove slike. To pripoveduje njegove slike. Se pravi, preko neke vrste konfrontacija med lepo, klasično, oblo, neagresivno, prvobitno naravo, in usiljenje človeka v to, poseg človeka v to. Jaz sem prebral, to je Marjan Tršar napisal, sem se zelo dobro zapolnil v tekstu, v njegove monografije. Ja. Namreč, on ni direktno opozarjal na, ni bil neke vrste ekološki aktivist, ampak njegove slike dejansko prav na to nakazuje, ravno skozi to agresijo človeka v naravo. Ni pa dejansko nek aktivist, nek Greenpeaceovec, ne? Ampak je pa to med vrsticami krpko dobro viden. No, glede na to, da dobro poznaš njegova dela, tudi njegov razvoj, veš tudi, da je imel kar precej nesrečno otroštvo, zgodaj izgubil mamo, potem še očeta, živel pri teti, potem tudi prezgodni porod njegovega tretjega otroka, sina, bolnega sina, ki bo žal ostal večni otrok. Je to kakorkoli vplivalo tudi na slikarja? Verjetno življenjske izkušnje vplivajo tudi na vsakega slikarja, tudi na te, verjetno. Absolutno. Zdaj, če je kakšna rdeča nita, pa skupna lastnost umetnikam nasploh, recimo, da ne bom zdaj samo brekoliko nika, čeprav jih zagovarjam iz prvih vrst. Namreč, če govorim zdaj o slikarstvu, definitivno
človek ne more, če je kjera značilnost, to sem mislil reči, ne, teh upodobljajočih umetnikov, izrazajočih umetnikov, je ta, da so tenkočuten. Ne. To je tista inkubacijska, inhibicijska membrana je zelo tenka, in namesto, da se tam gor problemi ali pa življenje, ki ga živijo, reducirajo, ostane nekaj gor, da se skozi praktično, ne, in se nalaga v človeku. In to je tisto, kar potem daje, dobesedno slikar v tem primeru rabi nekaj, da daš sebe ven. Ne. In se potem to odraža sedaj, in to se odraža potem v slikah. To je nekaj vrste filter, v bistvu je slikarski filter slika, recimo. Ne. Ja, še to, kar se hoče tiče, ne, sem pa jaz tam tudi eno zloženko smo tem v fizični obliki izdali, ravno danes je prišla ven. Ne. V bistvu sem pa mogel nekaj, par besed pa res zapisati in ravno to sem zapisal, ki sem mi te zdaj vprašal. Ne, v bistvu, dejansko usoda je, hoče, kakor sem ga jaz sprejel, ne fizično, ampak tako ponotraju recimo, ne, dejansko ga je usoda določila, da bo slikar, da bo umetnik. Definitivno ga je določila in to zaradi tega, ker mu je dala talent, so se je zelo malo pokazal njegov talent, neizmerno tudi profitu tršar, ne, govori kot res talentirane osebnosti. Dal mu je težko mladost, zelo težko mladost, dal mu je tudi življenjske preizkušnje, ki jih normalni ljudje zelo težko ali pa sploh ne bi mogli recimo prenesti. Ne. In pa seveda zelo specifično okolje, ki je prej stigmatiziran, kako pa ne vem kako opevan, vse to je hoče dobil. In z tega, v bistvu, zdaj se pa znajdi, ne, in hoče se pač, a se je znajdi ali ne, ampak mislim, da je izkoristil maksimalno, kakor je, nažalost, do pa zgodne smrti lahka. Milan, no, ta razstava je tudi na nek način prodajna, torej, če kdo želi, nekaj slik so skozi, pa bodo skozi to oddajo tudi videli, lahko pridejo tudi v galerijo, mimo glede, kdaj lahko v teh COVID časih pridejo, pa kako lahko sliko kupijo ali pa naročijo, da jo bodo kupili. No, to je res. To slika, mislim, to je tudi redka, bi rekel, nekako priložnost, ne, da se slike lahko iz nekega osebnega pa privatnega depoja preselijo na določeno mesto in postanejo prodajni eksponati. Ne. Ta možnost seveda obstaja, zdaj v odpiranju čas galerije je takšen, kakor je seveda bil. Zaenkrat seveda masovni obiski niso seveda zaželjeni, oziroma so kar prepovedani, ne. Ampak posamični pa ni problema. Ne. In seveda do mene ne pride in potem se seveda zadeva steče, pogledajo se slike in jaz bom že uredil vse potrebno, kar je potem storiti. Je pa res to, tudi celotna zbirka, no, mi vemo zdaj, je na prodaj recimo, ne, celot kot komplet recimo. Posamezno tudi, tudi v tej obliki 20 slik je. Zdaj, jaz mislim, da, ne vem, to ni sicer moj direktn, niti pooblastil nima za to, niti karkoli, da bi seveda to pletu, ne, ampak mislim, da zdaj hoče vem, da ima že stalno zbirko v Trbolah, v muzeju, določen del, ne. In res bi bilo fajn, zdaj, če so zdaj svojci, ne, in lastniki seveda tega privatnega ostalega kontingenta slik, pripravljam te slike nekako dati na, ali tudi za vedno, to se pravi, ne. Bilo bi zelo dobro, da bi za sabo imeli eno tako res, samo tudi druge slikare konc koncev in če bi to nekako povezali, slikarju za savcu nekog istopajočih ni bilo veliko, ne, tako da bi bilo res fajn, da bi imeli. Tako je, to bi bilo krasna zadeva in to bi se dejansko povezvali, ker niso seveda omenili, zdaj sem se ne bi lahko klepetavo zelo dolg, namreč treba je omeniti kolonijo Zlake Zagorje, ne. In tukaj so se tudi, hoče je bil v drugi koloniji in potem kar petkrat, običajno je bil pa vsako leto, od 64. leta prisoten pravzaprav pri teh, če je bil le tukaj, ne, recimo. Ne. On je bil simpatizer in so se s temi, rekel, ustanovitelji krepko dobro poznali, tako da dejansko tudi povezuje hoče Zagorje in recimo Zasavje pravzaprav, ne. Tako, hvala. Prosim. No, z nami je tudi Joži Hočevar, žena, žal že pokojnega Leopolda Hočevarja Hočeja. Joži, kdaj pa ste se videla pravzaprav s Hočejem spoznala? Srečala. Ali pa srečala? V Ljubljani je to bilo, ja. Se je bilo to tako hiter, so tisti čas minili, pubertetni, ko je bilo nepubertetni, brucovski.
ko je bilo lov za stanovanje, kje in kako, študijske obveznosti, vsak na svoji strani. Hoči je pa takrat imel že specialko, tako da je imel malo več prostega časa, kot pa mi začetniki. Spoznal pa vas je prek vašega brata? Ja, preko brata Lojzeka, ki ga pa že tudi ni več. To je bila zelo velika prijatelja in tako se spomnim, ko je Hoči ležal v bolnici, ko je bil zelo bogi. Tisto leto, zadnjo leto je rekel, če bi bilo treba, grem še enkrat po nož za brata, za mojega brata, za Lojzeka. Zelo sta bila prijatelja. Ja. Spoznala sta se pa v Trnovski cerkvi na Božič? Tam smo bila. A tam sta bila? Tam smo bila, spoznala smo se pa že malo prej. Skupaj smo šli po nočnici. Koliko časa je trajala ta uvajalna doba, da sta se potem vzela? No, to je bilo eno leto pa pol. In potem eno je že leto kmalo... pa pol, potem so bile že zelo zares vezi in 66. leta smo se pa že poročila. Kmalo je pa potem prišla na svet že tudi Marjetka. Marjetka pa žal, tudi, ja. Tudi pokojna, isto leto, ja. In to je bilo pa sonce za njega, Marjetka, ker je bil to prvi človek v življenju, ki mu je pripadal. On ni imel ne mame, ne ata. Ne. Mame sploh ni poznal, očeta pa toliko, da ga je poznal. In je potem odraščal pri teti najprej, ne? Pri teti oziroma sam, oziroma ta teta je bila zelo veliko bolana, veliko v bolnicah. Tako da je bil v vsakem primeru sam oziroma veliki bil v župnišču. Tam je bil potem preskrbljen, pri tem gospodu zelo prijazen sprejet, potem pa v internatu. Ne? No in potem je prišel prvi sonček, Marjeta, potem še druga Marjetka sončka. Je bila resnično sonček v vseh ozirih, ampak je bilo treba čez 5 mesecev jo že zapustiti, ker je šel k vojakom. To je bilo noro in to je bilo zelo hudo. In ga ni bilo leto in ga ni bilo eno leto, ne? Eno je leto. Imel bonus, ker je pač bil že ata. Pa zaradi izobrazbe tudi. Tako da je imel eno leto, pa meni je bil kar vzoren, tako da je imel mest tudi kakšne prihode domov, nagradne. No in kmalo potem je prišla še pol potem pa Katka. Katka, narazen sta 13 mesecev, tako da je vmes, ko se je vrnil od vojaka, že Katka bila. Aha. Je bilo že presenečenje, to je tudi vedno ugotavljalo. Prinesen zamudo pomembne mesece in jih ne bo mogel nikoli nadoknaditi. Ne. No, tisti, ki smo bili v vojski v času, ko smo imeli odraščajoče otroke, vemo, kako to je. Tak je to. Tudi sam sem bil. Mimo grede, nekaj let kasneje pa potem na svet prišel še Peter. Peter je pa 72. leta, Marjetka 66, Katka 7, Peter pa 72. No in v tem času bi pravzaprav bilo lahko najbolj idealno. Pa ni bilo. Nažalost se je čist prehiter rodil in s tem zvezi so bile zelo težke stvari. In on je na nek način Peter ostal otrok, ne? V inkubatorju, takrat to niso znali reševati tako kot zdaj. Zato je slep, zato je prizadet, velikrat je bilo treba kri menjati, v glavnem, ja. Pa še fant je, kar je tudi bolj rizično, kot če bi bila punčka. Kako je to rojstvo Petra bolnega na nek način vplivalo tudi na vas, na celotno družino, pa seveda tudi na ustvarjanje Hočija? Sigurn. Mislim, da je nas je čist zmrazil. Njegovo Petrovo stanje bilo je zelo zahtevno. Najprej smo se sam še borili za njegovo življenje, potem je bilo treba pa to živeti in bil je vedno bolj in močno hiperaktiven, da vsak trenutek nismo vedeli, kje je.
nekaj časa gor na vratih, nekaj časa, v glavnem, ja, pestro je bilo, noro. Mnogo bolj, kot je recimo zdaj, zdaj je Peter popolnoma drug človek, zdaj je krasen. Takrat je bilo pa hudo in smo bili vsi z njim zelo, zelo zaposleni, tako da recimo se nismo smeli nikamor sest, ker je vse letel dol iz mize. Ni se dal normalno dihati. Kako je Hoči ustvarjal? Sam, zaprt v ateljeju ali v kakšni sobi ali tudi ob vas, ob družinskih članih? Ja, ja, kako. Ob večerih ali pa kadar je bil s toliko energije, strašen rad je risal. Ne samo skiciral, ampak risal figure, tako da tiste figure in Petra, ko ni bil nikoli nič na mir, razen kadar je spal. To so take žive figure, da nepozabno, bolj kot bi bila vsaka fotografija. To je risal, sicer pa v ateljeju. Samo atelje je bil mrzo, ni bilo kurjeno, ni bilo segrevan. To, kar je potem nastalo iz njegovega ateljeja, je potem zadnjo leto, ko je bil že Oreng bolan. Neskončno se ga je veselil tega ateljeja. Prej je bilo pa tako, da je bilo treba na Luci peči bila iz šole nekoč. In tisto peč je bilo treba prejšnji dan zakur, da je drug dan sploh kaj dala od sebe. In v glavnem atelje mrzo, dost velik prostor, po zim je bilo težko. Sicer je pa on v glavnem delal zunaj, v živo. Tudi te zimske krajine, trboljske. Šengotard recimo, ne? Tudi pa te barake, ne? Tam, da so ga ljudje pogrešali, če ga ni bilo, ker je že imel kar stalna postajališča oziroma, kjer na kateri gredi je delal in slikal. Seveda so bili čist navdušen, ko je prišel dobil čajčka in tak naprej. V glavnem, se je modil in se je hitel po zim slikati. Sicer je pa v kolonija bil zelo. Veliko krat, ja. Ja, ja, zelo. Te slovenske krajine, to so iz kolonij. Iz kolonij. No, seveda smo ga pogrešali ali pa težko pričakovali tudi v naši družini. Se je kdaj pa kdaj po kakšnem slikanju oglasil. Mislim, da tudi kdaj na kakšno pečeno ribo, savsko. Mislim, da je tisto bil razlog, ta glavni, ker to je pa Bog znal. Kdo drug in gostoljuben, tako kot so bili pri vas in Mari in Bogu, to nepozabno. In značilno, vem, da sta oba kadila, Hoči pipo, moj oče cigareto, pa oba sta tudi zgodaj zapustila ta svet. Dobro, Hoči še kakšnih 10 let prej, ne? Ja, ja. A tudi Bogu tudi zaradi raka? Ne, ampak ja. Srce. Zelo zgodaj. Ja, vse ne mora biti brez posledic. Pri njemu se pipa ni uhladila, tako da je imel roke vedno tople, ker je pipa bila topla. Kako ste ga pa vi spremljali tako kot umetnika? Ste mu dajali proste roke, ste mu dajali prostor, da je lahko ustvarjal? Ali si ga je kar vzel? Ja, seveda, on je bil sicer nesrečen, če ni mogel delati. Bil je od šole utrujen, ni ne vem kaj je mogel še zraven, ampak srečen je bil takrat, kadar je lahko še slikal. In tega se je ves čas veselil, kdaj bom lahko. Tako da je on 2 leti pred boleznjo, pred ne zbolel, je bil že samostojen umetnik. Takrat, ko sem jaz šla v službo. Prej se ni dal, ker je bil samohranilc. In nismo mogli živeti brez rednega dohodka. Slikami pa tudi ni bilo nikoli tako, da bi se lahko zanašal na to, na ta dohodek. On ni bil trgovec, nikoli. V glavnem, no takrat je pa potem se odločil in je bil čist srečen in potem je tudi še, ko je atelje se tako
uredil, da je celo to porato pa voda gor, potem je bilo pa to njegova višek sreče samo. Prekitela ga je bolezen. Ja, kako ste pa vi to bolezen spremljali? Ste vedeli, da je tako hudo, se slutili? A seveda. Ni bilo dvoma, se je on tudi vedel. To je bilo, začel se je s težkimi krvavitvami v želodec. Ja, ja, seveda, enkrat smo šla peš čez hrib v Hrastnik in je obležal med potjo. Ni zmogel te poti, je bila pretežka. Ja. Oba sma vedla se, sicer se pa tak ne bi dal živeti in ne zdraviti, ne upati, ne boriti. Uh-huh. Ne, to je bilo jasno obema. Pa sta se pogovarjala o bližajoči smrti? Ja, nažalost je bil pogovor ob poeziji, recimo Fričevi ali pa kaj sem kaj, katerekoli in je ker on je tudi kmal svojo mico zgubo in je bil navezan na njo. V tem smislu vem, da smo se pogovarjali grobo bolj bogi, tisko bo ostal ali tisko bo odšel. Ni bilo odgovora. Večkrat je preko, več stale se v men pogovarjava. Jaz sem tist. V glavnem, ja. Britko je bilo seveda zelo prisotno. Žal pa to ni bilo zaključek tragičnih dogodkov v vaši družini, namreč zelo kmalo je potem umrla tudi hočijo Sonček, ne? Zbolela ja, in umrla. Zbolela ne? Po tri mesece po njegovi smrti. Mislim, da se je to vse seštevalo. To je bil tudi, ko je zvedel za diagnozo. Vem, da smo se usedla tam na kavč in ni bila debata. Razen to je Peter, ne? Seveda, to je neskončna bolečina, naš Peter bil. Kaj si je on želel v življenju? On si je želel v življenju zdravega otroka, to je bil še celo sin, najmanj pa slepega pa prizadetega. Rekel, točno to se je zgodil, kar bi se najbolj bal v življenju. In to se je zgodilo. Tako da, ja, človek ne ve, kaj zmore in kako je bilo. Sam Peter je bil tako, ne? Hoče bi gor ateljeju, gor na vrh in se je iz našega stanovanja do gor slišal, ker je bil vsake toliko časa tak... Glasen. Glasen Peter, ja. Ne razpoložen, kadar je bil glasen, ne? Zdaj tega vsega ni, zdaj samo prepeva še. Joži, hvala za vse, kar ste povedali, da ste z nami delili spomine. Hvala vam. No, z nami je tudi moja mama, Hočeva starejša sestrična, več sestričen je bilo. Kako se ti spominjaš tistih zgodnih let, ko sta bila oba otroka še v Hrastniku? Jaz se ga bolj malo spomnim, ko je bil mehen. Moja sestra se ga bolj. Najbolj se spomne? Najbolj se spomne, ko je imela ga, mama je bila od njega na pljučih bolana, je imela tuberkulozo. Oče je bil v partizanih, sam se ga ujel, je šel pol v Mauthausen. In ko je bil, ne vem, dve let star, dve pa pol, ga je v naročje vzela, pa stisla k seb, pa je kri bruhla, pa umrla je. Uh-huh. In je bil polen cajt pri nas, pa ga je pa teta vzela, je tam živel pri tet. Ne vem, do kjerega leta, to ne vem, pa je šel pa v internat. Uh-huh. Ampak je bil bogi. Oče je pa pol po vojni so povedali, da je umrl v taborišču. Ja. Taborišču. Kod je bil vojna sirota in mamica mu je umrla. Je bil kar bogi. Uh-huh. Je pa imel talent, že, ki je bil še čist mehen. Je staro mamo narisal iz svinčnikam. Pa mi je teta pokazala, se je malo pohvalila, kako lepo riše. Ne?
in je bila kar podobna, fajn. Več se ga pa jaz kot otroka ne spomnim. Ker je bil pol v internati, pol, ki pa družino jemo, pa to je pa začel k nam hoditi, smo se pa družili, je zelo dal na našo žlahto, no. Hočevarjevo žlahto. Ja, zelo je bil navezan. In pa nas je pa naraj ribe jedel. To je bilo za njega, a ta jih je pa rad pijako, ne. Lovil. Tudi lovit je šel z njim. Še tudi potem, ko je bil že tik pred, ko je bil že zelo bolan. Ko je bil že zelo bolan, smo šla na obisk k njem in je rekel, veš Bogo, jaz bi pa rad še toje ribe jedel. Sam, če jih boš ti spekel, ne. In pa rekel, bom šel po nje, tej, lovit. Pa smo drug dan jih je lovil, pa smo šla kje, pa jih je spekel. Ampak je sam štikečk pojedel, pa ni mogel več, pa je pa jih malo umrl. Umrl je pa glih na tist datum, pa na ist mesec, koliko rata moj, to je. Potem toliko? Sam 10 let je on pred umrl. Ja. Imaš doma kakšno sliko njegovo? Imam. V dnevni? Sliko imam, sta lovila. Kaj pa njegovo stvaritev? Ja, sliko tudi imam od njega, ja, ja, v dnevni na sten. Kako, je kako dal, pa je žlahto? Je rekel, tukaj nih rib sem že pojedel, je rekel, jem pa sliko dal. Ja. Zanimivo, kako pa je kako pa je ta Hočevarjeva družina gledala na Hočija? Ja. S ponosom? Hodo je zelo rad vsem. So ga imeli rad. Bil. Ste bili ponosni Hočevarji na to? A seveda smo bili, kjer so, ja, ja. Ni bilo. Smo na vse razstave pa hodili pa to. Pa zelo rad je hodil k nam, no. Pa nas je bil zelo velik, z družino. Tako da ga je celotna družina potem pogrešala? Ja, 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 ja. Zelo. Pa je pa še hčerka malo umrla, ne. Zanimno. Tako da so kar bili bog, nesrečna družina, bolj k ne. Ja. Tik ob koncu oddaje pa še nekaj še o eni slikarki, Stanki Bantan, ki je Hočejeva sestrična. Njegovi sorodniki smo na nek način veseli, da se je med Hočevarji po njegovi smrti našel nekdo, ki nadaljuje njegovo delo. Stanka o sebi ne govori rada. Zato nam je poslala zapis, ki ga je o njej in njenem delu napisala njena slikarka, slikarska mentorica Severina Trošt Šprogar. Severina pa je tudi sama povezana s Hočijem. Svoja dela ustvarja v nekdanjem Hočijevem ateljeju. Takole je zapisala. Stanka je takšna, kot je. Sem takšna, kot sem, pravi sama zase, ko jo kdo praša, kaj o njej. Nerada govori o sebi, ker pravi, da to ni potrebno. Res pa je, da tako njene slike, kot tudi njihova številčnost, govorijo sami zase. Več, kot bi lahko povedala sama o sebi. Ne želi se izpostavljati, vendar je za prijatelje vedno tukaj in zdaj. Vsakemu je pripravljena pomagati po svojih najboljših močeh. Njena likovna dela, ki jih lahko spremljate, tako z motiviko kot z barvami pripovedujejo od njej, o tej njeni empatiji, polnosti zaznav ter prijazni naklonjenosti življenju in svetu. Vse odkar se je odločila, da bo slikanje njen izrazni medij, to več kot uspešno združuje v barne zgodbe, ki vedno znova nagovarjajo in spodbujajo gledalca. Dragocena je za vse nas, ki jo poznamo v njeni resničnosti in smo si sopotniki na življenjski poti, deležni njene ljubeče naklonjenosti vsemu dobremu in lepemu. Tako, to je bilo vse, kar smo pripravili v tokratni oddaji. Snemanje oddaje nam je omogočila občina Hrastnik. Pa srečno!